število članov zaokrožilo zgor. Jaz sem realist in sem jih štela po plačanih članarinah. Torej, to se mi zdi, da so pač člani aktivni. Ja, 249 takih sem jaz naštela. In to so tisti, ki so plačali centrali in tisti, ki ste iz dveh pokrajinskih društev, Ljubljana in Dolenjska Bela krajina, nakazali predvideni delež v centralo. Skratka, vseh teh je 249. Če štejemo še zraven še okrog 50, recimo človeče je častnih članov, ne, pride recimo na 300. Morda je še kaj več članstva po pokrajinskih društvih, gotovo je, vendar na tem nimamo pregleda, ker niso poslali deleža, kakor smo se dogovorili, na centralno društvo. Torej, vsota, s katero mi razpolagamo, je zaenkrat, prihaja zaenkrat od 249 članov. To seveda ni in od tega društvo živi. To je tisti zanesljivi denar in to seveda ni toliko, da bi lahko izpolnili vsa pričakovanja, ki jih članstvo ima. Zlasti se bojim, da bo treba nekoliko reducirati zdaj precej razkošne kongrese, vendar bomo o tem razpravljali na upravnem odboru. Tridnevni kongres je zelo, bi rekli, ekstenzivna prireditev, kakršne tudi vrhunske mednarodne konference niso več. Torej bomo morali razmišljati morda o dvodnevnem kongresu ali pa o kongresu vsakih dve leti ali kaj takega. Skratka, to je takšna opcija, ki je manj optimistična. Druge so bolj optimistične in sicer je društvo kljub temu zelo dejavno. Moram zelo, zelo pohvaliti tole ekipo, deklici, ki zdaj tukaj pri računalnikih štrebata in tega kolega, ki trenutno za računalnik. Ker zelo vestno pomagajo pri administriranju, pri obveščanju, pri svetovanju, pri celotnem, celoletnem delu. No, seveda gre zahvala za organizacijo kongresa, absolutno tudi mariborskemu delu ekipe, ki mislim, da zelo vodi ta kongres. Kaj smo delali? Kar naprej smo se prijavljali na neke razpise, kot ste slišali, morem ima neučinkovito, neka v celoti neučinkovito. Mestna občina Ljubljana je tako zagotovila denar za posvet o Cankarjevem priznanju. To bo strokovni posvet, ki se bo zgodil 11. novembra. Bo popoldne v Ljubljani in takrat seveda bomo o Cankarjevem priznanju posebej razpravljali, tako da zdaj in bodo tam tudi akteri, tako da zdaj ne bomo o tem odpirali debate. Kaj smo še storili? Konstituirali sta se obe uredništvi slavistične revije na novo. Šef je Miran Hladnik in jezik in slovstvo, kjer pa je glavna urednica Đurđa Strsoglavec. Jaz bi prosila oba urednika, če ob tej možnosti kaj poročata, kar je bistvenega zapoveda. Mislim, da ne več kar lahko povem, da gre zadeva naprej, da se ni ne ustavlja in da se vsako zamenjavo nekoliko prevetri tudi tista dimenzija, o kateri si sama na začetku govorila, pri društvu članstvo, pri slavistični reviji pa naročniki. Tam se ponavadi dogaja, da se leti nekaj ta dimenzija zanemari, da se naročniški seznami ne obnavljajo in
titul, prinesi sabo tudi preveritve, da različnih seznamov, to se zdaj dogaja na obih revijah. In pripelje do tega, da se nekoliko zmanjša naklada, ampak to se dogaja z revijami v strokovnem svetu povsod. Tako da tega ne jemljamo kot kakšen negativen podatek. Moja želja je, da bi v večji meri kot zdaj preselili del tega, kar se v strokovnem publiciranju dogaja, spletili tudi na splet. Ni to samo kaprica tako imenovane digitalne generacije, ampak je tudi zahteva financerjev, ker brez paralelnega objavljanja na spletu preprosto ni subvencij. Druga velika reč, o kateri besedem pogovarjam, je pa zmanjšanje stroškov za tisk. Zamenjavo tiskarne se je, saj ko se obetamo, da so se stroški ne samo prepolovili, ampak na tretjino približno bomo prišli in prihranek se bomo investirali v to, da bomo v digitalnem svetu bolj prisotni. Uredniška politika ostaja enaka. Princip sprejemanja članka, mogoče delno zdaj malo reklame, je ta, da gre vsak članek skozi branje recenzentov, skozi pisne ocene, poskušamo se odzivati instantno, torej sestanki uredniški so štirikrat na leto in ljudje, ki kandidirajo za objave, so takoj po naslednjem sestanku vključeni, kaj se njihovim člankom dogaja. Včasih je treba kaj popraviti, redko, kar tako na pamet zavračamo zaradi tehničnih ali vsebinskih ali metodoloških razlogov, ampak priporočamo avtorju, oziroma uredniki gredo avtorjem na roke s tem, da pomagajo članek pripeljati do konca. Ne samo komu manjkajo točke, ampak kdor ima karkoli pametnega povedati, tudi z jezikom, statistiko, statistiko in tako naprej. To vabim, ne, kot vrhli boste strogemu, potem da korektnemo vrstojenju. Hvala lepa, ja, dobro, všetko drugno. Đurđa, profesor, še eno pa se na... Ja, to, vse to, kar je bilo programirano, z največjim veseljem pa vas poročam, da smo res končno, zdaj je to en teden, kar smo skompletirani, ker zadrega je največja je bila v tem, da nikakor nismo našli tehničnega urednika. Vsi po vrsti naslovniki so nas zavračali, zdaj smo končno našli. Kolegico Olgo Tratar, ki se sicer s tem še ni nikoli ukvarjala, ampak je treba začeti in pravim z veseljem poročam, da se bomo potrudili, da speljemo to, kar je zastavljeno že to za to koledarsko leto in sicer se marsko številka, vse kar ima kardi, potem še ena, ki ne bo tematska. O uredniški politiki v tem trenutku ne moram nič reči, kakšno bo naprej, ker moramo najprej spok se mi tudi upeljati in se nadejam potem, da na druge takve sreče bi lahko upeljati. Jaz bi pa rada vedela, kdo so še preostali področni uredniki. Za jezikoslov je Mojca Stritar, za literaturo ostaja kolegica Silvija Borovnik in za didaktiko tudi ostaja kolegica Ja. Dobro, hvala lepa. No, to je to še za dan. Kaj te bi pokopolni za zdravstvo novi zvonici, še enkrat si zahvali res najprej za odlično organizacijo. Potem bi pa res še enkrat sedem, da ste to verjetno že več razmišljali, apelirali na to, da tudi jezik in slovstvo prijete v vse baze, ki so pač investirane, ne, potem in preko tega seveda tudi razkovalci več to dobimo, ker sicer se bojim, da bo interes upadil za jezik in slovstvo. Vse tisti, ki smo vezani na projekte in na točke, pač kratko zelo pomenimo. Če se ne da, poskušajte tako kot slavistična revija prišla vse tiste baze, ki se pravi, to je zdaj zelo, zelo pomenimo. In tudi mislim, da bo vse posod vedno samo še en papel na to, čeprav mislim, da ste, da so že tudi kolegi. Mislim, da gre sem za AKCI. Tako, ja. To je edini indeks, kjer slavistična je jezik in slovstvo. Zlasti z enim svojim delom, ker jaz ne vem, včasih je bila jezik in slovstvo po tradiciji tridimenzionalna revija, ne,
In v zadnjem času je bilo teh didaktičnih prispevkov manj. Ne? Je pa to revija, ki hkrati tudi naj bi ta del članstva animirala, ne? In seznanjala z novostmi, tako da bi bilo tukaj dobro take reči malo žurirati. Ne? Toliko nekaj jaz pripomnet. Ne? Tako, hvala lepa kolegici Đurđi, mene zelo veseli in upam, da lahko sprejmemo to uredniško ekipo, ne, in potrdimo in se zahvalimo za njen trud, da jo je našla. Ne, tako da. In želimo seveda veliko uspeha pri delu. Ne. Zdaj, kaj smo še delali? Poleti smo se pripravljali na kongres, dopisovali si na veliko sem in tja, zbornik smo urejali in tako naprej. V jeseni je, kot vidite, zdaj je kongres, potem bo Cankarjevo priznanje, potem bomo pripravili, torej posvet, ne, tega bomo zdaj naskočili z organizacijsko, potem pa bo treba seveda vse bilance pripraviti in vse uredniške zadeve in organizirati še en sestanek upravnega odbora. Na tistem sestanku šele bomo tudi določili oziroma sklenili kraj prihodnjega kongresa. Vendar so se zanj že ponudili kolegi iz Nove Gorice. Zadeva je taka, da smo že takrat po nastopu mojega mandata oktobra objavili na spletu, da bo naslednji ciklus kongresov predstavitev novo nastalih slovenistik v Sloveniji. In to je bilo kar lep čas znano in objavljeno. In ko so kolegi iz Nove Gorice to pobudo dali, jaz nisem mogla drugače, da sem jo z veseljem sprejela, ker vem, kakšen zalogaj to je. Ne? Tako in ker je bilo nekaj skepse takrat tudi, še v istem času, ne, pri kolegicah z Maribora, ravno zato, ker so se zavedale, v kaj grizejo, ne, sem jaz rekla, joj, fino, ne, oni pa vendarle bodo. Torej, jaz mislim, da je zdaj zadeva taka, da se naslednje leto pojavi Nova Gorica in kasneje leto zatem Univerza v Kopru. Torej, tak bo zdaj pač vrstni red, do katerega je splet okoliščin pripeljal. Ne. Meni je žal, da je pač ne moremo zadovoljiti vseh na enak način, a ne? In zdaj je pač stvar taka. Je pa možno, da se kolegi iz Kopra tudi na tem novogoriškem kongresu ustrezno pač predstavijo svoje vsebine, najavijo in tako naprej. Jaz upam, da bodo kolegi iz Nove Gorice šli toliko na roke, da ne bo konkurenčno, ampak povezovalno. Toliko lahko zaenkrat. Pravim, zdaj ima bodoči organizator kakšno, ali skratka ste za to, oziroma ostali, kaj mi je to tem? Ne so všeč. Ja, dobro. Tukaj smo se spomnili že malo pogovarjali, ne pač glede na to, da se situacija, kriza in vse poglablja, oni pa moramo povedati, da pač ne ni društvo, ne, seveda ne univerza, sredstvo nima. Ne, tako da zdaj, če je to problem, potem je problem. Ne. To moramo povedati. Tako da, če je stvar do tem, če je pričakovan, kakršen bolj finančen, ne, vložek, potem za žalost, mi lahko damo znanje, mi lahko damo pripravljenost, da stvari organiziramo. Ne, mislim, da tudi nekaj dogorim, vse pa denarja nima. Zdaj bomo kolegica povedala, kako je stvar. Če dovolite, bi jaz res se zahvalila za zaupanje, da ste želeli, da Maribor pomeri vendar ne bo. Ravno iz istih razlogov sem jaz takrat bila zelo skeptična, pa še nek predlog v izvedu v Tolino je bil, ampak smo mi lokal patriotski, mislimo, da bomo kar lepo doma in upamo, da boste jutri zelo uživali. To je eno, denarja, tako kot ste že povedali sami, če ravno smo smeli letos kot organizatorji obdržati članarino, od teh 20 morda članov, da vedno čaka
financ. Povedna je, da mestna občina se je odzvala sicer, ampak mu te povedala 150 evrov. Povem pač po pravici, da bomo je, ampak bomo biti zelo veseli. Edina gospodarska organizacija je bil Mariborski vodovod, ki nam je dal 100 evrov. Oddelek za slovanske jezike na fakulteti nam je dal tudi 100 evrov. Potem največ pravzaprav, kar smo pa dobili, je bilo pa v naturalija, kot radi rečemo, in sicer popolnoma vse knjige, ki jih imate v vrečkah, so dar. Največ od založbe obzorja, ki je darovala knjigo profesorja Pokorišiča, darovala je zvezek, darovala je ulice, tisk, se pravi, ne, oboje, to je vse njihovo. Potem imamo še neke rezervne vrečke, tako da imamo z njihove strani zelo veliko, velik vložek. Potem založba Litera, sem že včeraj povedala, je dala, če grem kar po vrsti, potem za plenarne je darovala tudi, je darovalo Božnikovo srečanje, zbornik, sicer lanski, ker je letošnji šele v tisku, ampak to, toliko da se vidi, darovali so stopnico vsakemu s 50-odstotnim popustom, kar se mi zdi kar lepo z njihove strani. Kavo nam je častilo Božnikovo srečanje, festival Božnikovo srečanje, pecivo, povsem v vrednosti 100 evrov založba obzorja, pijačo nam je priskrbela redna profesorica, kolegica dr. Stramičeva preko vinarstva železni, torej 20 botel, mož, kjerajši nam je daroval novina Radija Maribor, ki ga bo imenovala in želel biti napisan, od Stane Kucutar, Mariborski dinar, ki obreduje 400 let stano vdrto na lentu. Torej, knjige sem omenila, zvede sem omenila in pisala tako isto. Prostor na univerzi dobimo kot člani univerze, kar pomeni ceneje, ne kot društvo, ne, gratis ni, ne gre. Ne. Dobimo pa kot člani univerze, če pogledamo cenik za zunanje člane je seveda bistveno draže, ampak še vedno vsakim primeru je manj kot lani na filozofskih programih. Tako da cena je skoraj, bom rekla, dve tretjini nižja cena. Z vsem, kar imamo tukaj na voljo. Lutkovno gledališče 30% cene. Cvet je zelo simbolična cena, kolegica velika je uredila v tičarni. Mislim, da to 50% ceneje od redne cene, kar pa pomeni za 10 lanskih bi lahko kupili naših. Gospa Ida Baš je včeraj dobila, to je novinarka Radija Maribor, ima šolo za retoriko in je dobila našo odprtje za stol. Da pa rekla, da to stane občinstvo in tako dalje. To vemo vsi, ne? Sadje, delno smo kupili, delno je dar kmetijske fakultete. Čaj je dar čajnice čaj. Filozofska fakulteta smo prej omenili že tudi. Darovali so tudi buteljke, ki jih potrebujemo jutri za ekskurzijo. Zahvalo za vse tisto, kar nam je profesor Rajk povedil na ekskurziji, pa vendar je prav, da se nekateri ljudje, mislim, da na treh mestih samo se pravi posilo te reči, drugim, ki pa bodo delali, kot je predsednica rekla, na etičnih pogojih bomo pa vse dali buteljko filozofske fakultete in se zato dekanu lepo zahvaljujemo. Ja, samo še povem, za profesorico Glazarjevo in atelje Premzel sem povedala že včeraj, mislim, da je to zelo veliko. In pa plakati so bili strani Dravske tiskarne nam podarjeni. Jaz upam, da koga ali kaj nisem izpustila, vsi so navedeni na plakatih in mislim, na tak način smo delali. Na lepo reči in na imen. Ja. Šarmo. Kolegica Vesna, jaz da se navdaš, ne? Ja, Vesna Nikolič, jaz prihajam iz koprske zgodovinistike, v zvezi s tem, ker to zdaj govora, ne, v tem vrstnem vrhu, Kopr, Nova Gorica. Dejansko smo, seveda tudi mi ta, nekako to idejo zasledili, ne, da naj bi se zdaj statistični kongres odbil.
smo pa nekako čakali, bom rekla, oziroma predstavili smo si, da bomo pač nekako se o tem dogovarjali in tako, ker če mi no, se na ta način potem mi iz kar nekaj takih tudi operativnih razlogov, ki nam pravzaprav bolj ustreza v 12 po 13, vem, tudi Statističnim društvom Koper smo, zdaj pa zelo dobro sodelujemo, zdaj verjamemo, da bo tudi tako prigodno, no, ampak pač ne, vedno se kaj. Ampak kakorkoli, mislim pa, da bo tudi tako v redu in bomo pač se potrudili, ne, čeprav pravi, no, 13 mogoče bo zdoločeni veliko malo težje za nas, ampak, ne, čisti, ampak mislim, da tako, če bomo v sodelovanju, v bistvu izprijali oba kongresa na Primorskem. To pa tudi bo nekaj, ne? Dobro, najlepša hvala obema. Torej, zdaj smo na, to, na te reči pač odgovorili in razjasnili. No, torej to pa prepuščamo zdaj vam, ne, ker je še ne ideja in je treba doreči. Mira še. Ja, še ena se, mogoče se bomo zelo to naštevali, ne, češ, kako smo nisko pravili, ampak meni to navdušuje. Mene tudi, ja, moram reči, ja, ja. Jaz bi dodal samo še eno izkušnjo iz druge roke, Marko je 76 let poročal, kako je ravno s tistimi, ki smo po 100 evrov nakazovali na prošnjo. Zapakirali teh 100 evrov v koverto, pa dodal še svoje 100 in rekel, če ste pa tako jedli, potem pa jaz tam, da reč vam podporo in za odgovor je potem ne dolgo zanimljeno, koliko je treba to vse za čisto resnico, potem 10-krat v sobi. Čas, si, ampak ne bi, ne bi uspel, ne, vzirom bi pa to malih časov. Dobrodošli. Zadnji takšen kongres v Mariboru je leta 2002, razmere so bile popolnoma drugačne, ne samo gospodarske, tudi moralne. Jaz tega... Ne, ne, kje pa. Vzirom bi pa ne. No, gremo zdaj nekoliko naprej še. Naslednje, o čemer se moramo malce pogovarjati, je delo sekcij. Ne? Jaz sem že na upravnem odboru evidentirala nekatere, ki dobro delajo, nekatere, ki ne delajo, nekatere, ki se prebujajo in tako naprej. Zdaj, predvsem moram pohvaliti tiste, ki so najbolj aktivne v tem času. To sta rusistična sekcija, prav gotovo zelo aktivna, zelo razpredane mreže, dobro sodeluje z učitelji svojimi, s temi tekmovanji se promovira in tako. No in zbudila se, oziroma ostala je od mrtvih sekcija znanost v mladini, pod vodstvom Mojce Lidovo Šiškovič, ki ima zelo zanimivo idejo in te prosim, da jo na kratko predstaviš, ker za dolg ko predstavitev bo čas. Potem bomo govorili še o lektorski sekciji v slovenščini v javnosti, to ga veste. Ne, sem ga.
Podlage za
tekmovanje v skladu s pravilnikom, seveda bi se želeli tudi umestiti v financiranje. Razpis je ponovadi konec leta, ne še letos, ampak naslednje leto. In pa tudi, da bi imeli učitelji tudi kaj od tega, se pravi, v skladu s pravilnikom na pridobivanju zaposlenih vzgoj in izobraževanju. To zdaj, jaz sem bolj bliže znanosti, mladini, v glavnem, samo preko svojih otrok, tako da računam, da pač nekako posredujem svoje izkušnje pri organizaciji projektov, javljam in razpise in tako naprej. Učitelji pa bodo tisti, ki bodo povedali, kako in kaj bomo to izvedli v šolah. Tako bomo. No, hvala lepa, to je jako vse. Slovenščina ima dolg jezik. Ja. Imeti dolg jezik je frazen, ki pomeni biti nesramen, biti osoren in tako naprej. Ali mogoče, jaz nečkaj mislim, kako je to nastalo, slovenščina na koncu jezika je bil en projekt centra za slovenščino, ja. Ne? Ampak imeti nekaj na koncu jezika je tako rekoč, sem že na tem, da bom izrekel, samo še nečkaj mi manjka. Ja. Medtem, ko slovenščina ima dolg jezik, se bojim, vsaj meni, ne zbuja pozitivnih misli. Ali se dal mogoče razmisliti o tem, ali še kdo drug take misli kot jaz, ali bi bilo temu treba dati kakšen tak mečkem bolj zrahljan vrednik in tako naprej. Dvignite se, ki je rekomendacija zmanjša negativna, kar se propagira. Revolucionarne našem je v družbi. Jaz sem tudi preverila v slovarju, da vse pomene izkušeno najti od kakšnega pozitivnega. Ne? Ni prav ne? Pozitivn, je malo provokativn. A za nuba? A to pomeni ne, za jazne se povrata, da ima to tako, jezik. Za ženske tudi. Tudi, seveda. No. Za noške ne. Prvič to, drugič je to pomenilo, ali si upa. Ne? Si upa, daleč seže, ne? Je dovolj drzna. Drzna. Če si upam. Tako. Za moške se uporabljajo, pa da se upajo. Ja, ja. Pa da so... Heroji, junaki. Ja, se bom rekla kaj. Ja, ja. Gospod, če je to, prosim. Ne, pa tudi čutim čisto plus praktičnega. Prva stvar, ker tudi v osnovni šola, če to namenim v osnovu šolce, se pač zateguje. Mislim, da je treba dati pravočasno informacijo. Se pravi, da je to treba nekje v maju, mora priti na šole, da se da v učni, mislim, da je načrt za novo šolsko leto. Ker iz praktičnega razloga vem, da tisto, kar pride kasneje, moram se vračati. In odziv bo, mislim, da porazen. Število ur se nam krčilo. Še pred 5 leti sem imel na voljo 32 ur za Cankarjevo tekmovanje. Letos imam 32 ur za Cankarjevo tekmovanje, zgodovinsko tekmovanje in še računalništvo. Jaz imam izkušnja raziskovati,
to sem prevzela znanost na Dini in pravijo, da so vanje znali za slovenščino izredno malo, ne, šola. Zdaj, kot vanje, če mislim, da je samo eno, pa je le, pravzaprav najzumemnejši, da je tam lahko predmet z največjim obsegom ur in tega. Učitelj je tudi veliko postanje, se mi zdi, da ne vem, ne, ti je zdaj ta vsak malo, da si problem je, da vse to za stvarko zahteva čas, denar, ki ga pa ni. Tako jaz nekaj dodam iz prakse, da recimo, osnovne šole se veliko podane delo za dane dni. To je krasno, eno tako krasno. To je tudi. In sem pa imamo nekaj vsakni kum, vsakni drugačni. To smo vsi sem gotovo. Bojo našli v resu. Bojo, to želi to. Jaz mislim, da če bomo dobili 10, ali pa 15 malo, smo živeli tako. Jaz sem tudi predlagala kolegici za eno poskusno varianto, ne, da se to izvede letos od kakšno znamo pol, zela, dvema ekipama, ne, da se preveri logistika, pred se gre frontalno, če se bi to dali. Ne. Ja. In kako bi to, kako to, kakšne izkušnje pri tem nastajajo, ne? Tako da bi vzpravljala. Če bi letos mogoče se ja, to je, da se propozicije vzpostavljajo, da se na načini pogledajo, ker to je zelo bonitne. In če greš frontalno, to je velika odgovornost, da se tam na napakah uči. To sem jaz videla, ne, pri nekaterih svojih zadolžitev. Preveti je bil predmet, da lahko se smo prišli, da lahko se smo prišli, da lahko se smo prišli, da se nam prišli, Nisem še bila na dolgi rok, ampak ne vem, če sem vzdel naravoslovcem, če imajo znanost pred njimi širše kakšna pravila. Ali je to čisti vse, ki je zelo tresla? Ja, vzdevanje znanost pred njimi obstaja. Ja, je to zelo tretjega. Zdaj pa vzdel Zavod za etnično kulturo Slovenije ja. In dejansko je velik, velik podarek na naravoslovju. No, se to me zanima, ali je to akcija znotraj ali ni znotraj? Ne, to akcija ni znotraj. A, okay. Ne, oni imajo svoje tekmovanje z raziskovalnimi nalogami ne? In to oni vodijo. In tam sem jaz prišla na njihovo izobraževanje za mentorje. In sem prišla na to, da vemo, da to ni to. Ja, tudi ti zdaj bi se radi, jaz sem v stiku z njimi, bi radi nekako spodobili, da je bilo, da se bi bila kakšna naloga raziskovalna več na šola. Na čisti naslov, ne? To je zdaj rak razgovarjajoče, to je mislim, naslov znanost mladini, glede na vsebino, ne vem, če je to to, kar je bilo. Nač, bliga, ampak mislim, da se naslovi načela, pa ni fajn, če se vežejo. Češčina je znanje mladini, ki je organiziral statistično društvo To, če to ne bo imelo nobenih posledic finančnih ali organizacijskih, ne, se pač mi lahko to, v okviru te selekcije pač odločimo za to, da bomo počeli karkoli. Če pa konkuriramo za kakšen denar iz tega naslova, pa najbrž ne bodo pristali. Ne. To je, ne, drugač pa sekcija znanost mladini, jaz mislim, da je dovolj svobodna, znanost je tudi kreativna, a ne, in tukaj so lahko tudi te kreativne oblike, ne vem, ne, čisto, to je ta skupni imenovac pojem. Mislim, da so zdaj, da zdaj raziskovanje kreativnosti. Znanost mladini poteka za slovenistiko, da tukaj ocenjujejo naloge, ki prihajajo na tekmovanje znanost mladini, za raziskovanje naloge posebej. To imam jaz zdaj dve znanosti mladini na slovenistiki. Mislim, ne, to so samo komisije, ki ocenjujejo. Ja, samo pozdravljeno na smel, nič druga. Ja, zadnje čase nimamo nobene, ne, ker teh nalog v okviru tiste prve tradicionalne ni več. Želela ni nič. Samo člani komisije so.
Ne, se to se bo preimenovalo čas z imenom tekmovanja, se bo gotovo to poidentificiralo in se bo tudi spontano ta sekcija prelevila. In šlo je pač iz sekcije znanost mladini, ne? Zdaj, mi se pa... ni več znanost, to, kar smo videli ta program, ni več znanost. Dramatizacija kreativne zgodbe pač ni znanost. Seveda ne. Je pa kreativnost, je pa raziskovanje in tako naprej, ne? Ni pa seveda metodološko, poenoteno in tako naprej, ja. Je pa, torej gre za to. Program je nastal iz sekcije, od vodje sekcije znanost v mladini, ki je obupala nad tem, da bi se v tem okviru karkoli zgodil, ker ni interes. In zdaj, če se bo pač to uveljavilo, mirno lahko mi to sekcijo pač preimenujemo v sekcijo, ki se imenuje tako kot tekmovanje. Enako kot je bilo za Cankarjevo priznanje. Jaz te ne vidim nobene težave, a ne, bomo pač drugače poimenovali sekcijo. Ne? Zato, da ne bo prihajalo do... Če se bomo poenotili okrog imena slovenščina in modovni jezik, bo pač tako. Bo pač še sekcija s tem naslovom. Mogoče predlog za pomenovanje sekcije mladinsko raziskovanje, ne? Raziskovanje zajema in znanstveno raziskovanje, in strokovno. In... Ja, in seveda tudi umetniško, ne? Ja. Ja. Ja, prosim, zdaj bi pa hvala lepa, Mojca. Mi bi zdaj še na kratko samo spregovorili o dveh sekcijah, ki se kaže tako nekako z vprašajem. Prva je slovenščina v javnosti. To pravi kolega Slabej, ki jo je vodil in se je zdaj temu odpovedal, ker da je Mojci. Ja. No, skratka, da pravi, to v okviru društva ni več nekako produktivno, zato ker se ta slovenščina v javnosti zdaj dogaja v mnogih inštitucijah. Od raziskovalnih do političnih forumov in tako naprej. Skratka, je tam mogoče dosti več narediti, za to gibanje, kaj bi rekla, kako pa v okviru društva. In jaz ne vem, jaz potrtakam, če se s tem skrinja, da predlagam, da pač ta sekcija ugasne. Ne? Drugo, kar je, prosim, Erika. Ja, jaz se s tem načeloma lahko strinjam, ampak jaz ne vem, a vi poznate resolucijo, ki se zdaj dela? A poznate dokumente, ki so na spletnih straneh? Jaz pač kar imam danes, kot veste, zadolžitev v tej lektorski sekciji. Sem šla malo pogledati, kje so lektori znotraj te načrtovane resolucije od leta 12 do 16, če se prav spomnim, leta gor in dol. Hočem reči, da kot informacija bi pa na eno srečanju te stvari bilo dobro, če bi jih dobili. To se dela vendar že celo leto. Jaz recimo o tem pravzaprav nisem vedela nič, pa sem 2 metra oddaljena od Marka Stavere v kabinetu. Hočem reči, da informacija je največ vredna, da jih imamo. In ta sekcija, če drugega ne bi dala za informacijo. Ja, to posvaja. Mislim, da je problem, mogoče to kdo bi imamo. To pa res, ja. Resolucija je starega od leta 2012. Jaz sem trenutno, če te zanima, obe resolucije tukaj, ena, ki je stara, ki je... No, si vidiš, to so stvari, ki bi... Zdaj, to se dela sve na višjih ravnih. Ampak te višje ravni ne more biti popolnoma odtrgane od nas, a ne? Jaz sem ne? Ja. Ja, jaz, kako... Mislim, če se da, ne bi kar tako pristala na to, da mi smo zdaj tu ne vem koga. Ko bojo enkrat naredili, da pravila, po katerih se bomo ravnali, takrat nam bojo po kaj povedali. In to samo tisto, kar je v pravilu. Ne pa tisto, kako se to dela. Jaz ne vem, mislim, da društvo ima za sabo v določenih letih slovenščino v javnosti, ki jo je pravzaprav propalalo noter, se ne bi smelo tako povedali. Te informacije, če že drugo ne. Različne akterje k predlogom, kaj ne bi
bi se mogla ta nova resolucija za program jezikovne politike od 2016. To me zanima, če je globalistično društvo tudi pozvalo, da... Ne. Ne. Slavite, ja, vidite, to je res, ne. Jaz sem malo prehiter pristala na nizko samo podobo, ne. Kakor po eni strani na to ne pristajam, ne, in se strinjam, ne. Dejansko bi za, ne samo za informiranje, ampak tudi za dejavno udeležbo v teh stvareh moralo slavistično društvo biti pozvalo, ne. Ravno tako, kot zdaj bolj Klicankarjeva pristala v komisiji, tudi član slavističnega društva. Ne? To smo zdaj, vsega skratka, treba bi bilo vse te res organe delegirati koga in imeti za sabo neko sekcijo, ki ima slavišče in tako naprej. Torej, jaz predlagam, da, ne vem, največ vele ne bomo kandidata dobili, da pač razmislimo o nekom, ki bi bil pripravljen to sekcijo prevzeti in nek program dela pripraviti. Ja. Tako, ne učinimo. Če se ga sprašali to, da je Simona Bartoč, ki je prve dreza prevzela funkcijo in službo na tej službi, mogoče bi pa ona bila, ne vem, se prvo stiliska, ne? Simona. Simona Bartoč. Bartoč. Bergoč. Ja, bomo vstopili v stik zgodno, pa do tem razmišljali naprej. Dobro. Enako je z lektorsko sekcijo, ko so se pa dogovorili, da bodo zdaj na tem sestanku razmislili o nekom, ki bi bil vodja te sekcije. Je še kakšen tak problem, da moramo nujno zdaj o njem govoriti, ker je ura že pa znam. Je samo ena stvar. To je pa serija publikacij oziroma slavistična knjižnica, ki izdaja vsako leto pod imenom, se pravi, mi smo krovni, slavistično društvo Slovenija je izdajatelj ene monografije, ene znanstvene monografije, vsako leto. Ja, lahko jih je več, kako je. Nekaj časa je bilo do teh besedil razmeroma težko priti, v zadnjem času pojmovali. Tako da mene čaka zdaj le branje treh strokovnih tekstov, eden, ki čaka od lani, to je literarno-zgodovinski, na temo Lojze Kovačič, potem en didakt, dva pa pravzaprav z področja didaktike. Jaz sama se bom, glede na to, da nisem specialist za vse, težko odločala. Zanima me, ali bi bil kdo od jezikoslovcev pripravljen in kdo od didaktikov pripravljen pomagati pri tem, da izberemo najboljši predlog oziroma najboljši tekst, ki pride na razpis. Ja, jaz sem bila naprošena za obe didaktični, prvič, drugič pa moram reči, da Alenka Žbogar je deloma literarno-zgodovinska in deloma didaktična, tako da je dvodelna. Ne? In je za ta literarno-zgodovinski del naprošen drug recenzent. Ja. Torej, tako da... Ne, zdi, to je že predpogoj, da ima dve recenzije strokovne. Ampak zdaj pa tudi, če vsi vemo, kako se recenzije delajo, kdo jih piše, s kakšnim namenom jih piše. Ne? Pogosto so to recimo ocene nekih doktorskih disertacij, ki so seveda morajo biti pozitivne. Tako da sam, a ve, pri tem mi to ne bo čisto nič pomagalo. Jaz imaš, misliš, pomoč pri končnem delu? Pomoč pri odločanju o tem, ja, ja, katero delo naj gre v nadaljem postopku. Draga Irena, jaz mislim, da je teh del lahko prvič več. Ne? Drugič, ne vem, če obstaja kakšen cenzus, koliko naj jih bo. In tretjič, mislim, da ta cenzus itak določi agencija za knjigo, ki da ali pa ne da denar za določeno monografijo. To se pravi, mi pripravljamo dokumente za in oni se prijavijo, autori se prijavijo in konkurirajo na razpisu. Tisti, ki bodo na razpisu sprejeti, tisti itak drugi ne morejo, ker ni denarja. Ja, tako, ne, jaz to ne povedam. Naj se jih prijavi 10, se jih ne bo sprejeti. Ne? Ja, hvala. Ja, tako, ne, tako da jaz ne bi imela zaradi tega nobenega zadržka, da moram biti zdaj kakorkoli tudi cenzor. Ja, ja. Vse so še druge inštitucije, ki se tudi dal potem kandidirati. Ne, tako da. A veš? Ja. Ne, ne, vsi kandidiramo za mnoga sredstva, pa ne dobimo kot vi
vidiš. Ja, mislim, da. No, skratka, prepuščamo odločitev agencije. Ja, mi pa pač priporočimo, ko svojih najboljših počet, koliko se pač strinjamo. Je pa itak na avtorju, da pridobi dve recenzije za prijavo. Ja. Tehnični urednik ostaja Matjaž. Neko zavezo, da bojo te stvari končane, ne, in da res izidemo z možnosti do konca leta, da se to ne prenaša. Ja, za te zdaj še ni sredstv, do konca naslednjega leta, ker za letos je že. Ne? Vem, da je. Ja. Dobro. Hvala lepa vsem skupaj, pa lepo poslušajte dalje. Pa se vidimo na večer, ja ne? Tako. Jo, pravi, se pa ne, že vas. Ja.